Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali televizijsko junakinjo Kravico Lisko. Kmetica praznuje rojstni dan in Liska ji bo pripravila čudovito rojstnodnevno darilo. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Kravica Liska in rojstnodnevno darilo. Tistega lepega, z rožnato zarjo ožarjenega jutra so skoraj vse živali še spale. Samo kokoši so bile že pokonci, kajti njihova naloga je bila, da zjutraj zbudijo ostale. Ker na kmetiji ni bilo petelina, ki bi poskrbel za bujenje, so kokoši iznašle posebno metodo bujenja. Vsako jutro so na gramofonu zavrtele ploščo s petelinim kikirikanjem. In je delovalo. Dobro jutro, Liska, je zazehala kmetica, ko je prišla k Liski v hlev. Kravica je bila že napol budna. Zelo rada je imela jutranjo možnost s kmetico. Naenkrat je Liska zaslišala tiho smrčanje. Ta je pa dobra. Kmetica je med možo zaspala. Liska jo je previdno dregnila. Poštar je pokukal v hlev. Dobro jutro, Lis. O, pš, je rekel in takoj spet izginil. Ali noče, da ga kmetica vidi, se je spraševala Liska. Prav res. Vrnil se je šele, ko je kmetica z vedrom mleka v roki že odšla iz hleva. Ali misliš, da bi bila kmetica vesela, če bi jo zbudil na njen rojstni dan? Kmetica? Rojstni dan? Čisto je pozabila. Joj, prejoj. Zdaj mora hitro najti darilo. Kmalu zatem se je Liska vrnila s travnika nazaj na dvorišče s šopkom rož v ustih. Cvetje, to bo prava stvar. Kmetica ima rože strašansko rada. Takrat je mimo pritekel poni. Tudi on je nabral šopek rož in po vrhu še veliko lepšega od njenega. Liska je razočarano pojedla svoj šopek. Kaj pa, če bi kmetici kaj naslikala? Ampak to ni enostavno. Ravno ko je dokončala sliko, je v hlev prišla koza in saj ni mogoče. Tudi ona je kmetici naslikala sliko. Kravici se je kozina umetnina zdela veliko lepša od njene. Liska ni bila zadovoljna niti s peščeno torto, ki jo je takoj zatem v peskovniku naredila za kmetico. Poleg tega pa je pes le nekaj metrov stran naredil dosti lepšo, tako, 3-nadstropno. Kokoši so za kmetico spletli šal, poštar je kupil budilko, samo Liska ni imela darila zanjo. Liska je žalostno tavala po dvorišču. Ob tem je naletela na kmetico, ki je vsa utrujena držala v roki skodelico kave in med zehanjem tarnala. Ko bi se vsaj lahko enkrat pošteno naspala. Takrat se je Liski utrnila zamisel. Naspala? Bilo bi naravno smešno, če kmetici ne bi mogla izpolniti te želje. Po noči se je Liska tiho prikradla iz hleva. Če naj se kmetica temeljito naspi, je ne sme zjutraj nič zbuditi. Kravica je torej morala poskrbeti, da plošča s kikirikanjem izgine. Čisto potihoma je vtaknila glavo skozi ozka vratca kokošnjaka. Tako je našla ploščo in jo odnesla v hlev, kjer jo je skrila pod molzni stolček. Tam je nihče ne bo našel, si je rekla. Zjutraj bo prva vstala in poskrbela, da kmetice ne bo nihče zbudil. Samo še nekaj uric in že bo dan.
Napočilo je jutro. Čas je, da se vsi zbudijo, ampak ne kmetica. Liska se je hotela prepričati, da kmetica še vedno spi. Na poti v hišo je srečala kokoši, ki so obupno iskale ploščo s posnetkom kikirikanja. Kravica se je namuznila. Kako dober načrt. Kako lepo rojstnodnevno darilo za kmetico. Vsa zadovoljna je previdno stopila na stopnice, ki so vodile v kmetičino spalnico. Kmetica je blaženo spala, tako kot si je zaželela. Liska je zdaj morala poskrbeti za druge živali. Medtem ko se je potihoma spuščala po stopnicah, je zazvonil telefon. Zdaj pa že ne, kmetica vendar še spi. Kravica je bila v trenutku pri telefonu in je spretno dvignila in spustila slušalko, da je nehalo zvoniti. A tudi živali so postale prehrupne. Vse so glasno tarnale, ker so bile lačne. Toda med deljenjem hrane je Liska vse pomešala. Ponju in kozi je natresla pasje piškote, psu pa je pred uto položila korenje. Tisto jutro je imela res veliko dela. Tudi v telefonu hiši je morala še enkrat utišati. Kokoši so medtem našle ploščo z rojstnodnevnimi pesmimi. Glasba je bila primerna, to je Liska že morala priznati. Zdaj so se na dvorišču zbrale vse živali in se postavile v rojstnodnevni pevski zborček. Tudi poštar je prišel z velikim zavojem v roki. Bodite no tiho, še zbudili boste kmetico. Ampak Liske ni nihče slišal in vsi so še kar peli. In malo zatem je kmetica že prišla iz hiše. Čeprav je bila še v spalni srajci, je bila videti naspana, kot že dolgo ne. Druga za drugo so ji živali prinašale darila. Kmetica je bila vesela prav vsakega. Le kravica ji ni podarila nič. Stala je malce ob strani in bila je očitno zelo žalostna. Gotovo bo kmetica mislila, da je njena Liska pozabila nanjo. Toda kmetica jo je prijazno pogledala. Liska, revica, saj te sploh še nisem pomolzla, pa tako pozno je že. Ko je kmetica dvignila molzni stolček, je zagledala ploščo s posnetkom kikirikanja. Aha, zato se tako dolgo nisem zbudila. Si skrila ploščo, da bi jaz lahko dlje spala? Je vprašala kmetica. Da, Liska je to storila. In še veliko več. Pa mislite, je bila kmetica huda nanjo? Liska moja, dala si mi najlepše darilo na svetu. Se je razničila kmetica in objela Lisko. Ja, prečudovito darilo. Bravo živali in bravo Liska za tako izvirno darilo in pa seveda kmetica ga je bila zelo vesela. Namreč spanec je res pomemben. In verjamem, da bi kmetici še kdaj prijel kakšen dan daljšega spanca. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Smrčač dobi hišo, kateri boste spoznali raziskovalca medveda, ki pa je svojim glasnim smrčanjem motil spanec drugih živali. A na srečo so živali našle rešitev za medvedovo preglasno smrčanje. Prijeten pozdravček prav vsem, ki spremljate pravljične vsebine v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Bravo, Liska, si pa res tako prijazna. No, ostale živali tudi, ja ne?